Ob pogledu na cvetober slovenskega vinskega kraljestva je bilo jasno, da to ne bo navaden večer. In tudi kako bi bil, če mineva 40 let, odkar so v metliški kleti napolnili prvo steklenico roze vina. Takratni enolog Julij Nemanič je imel vizijo in je z odločitvijo za predelavo rozeja postavil temelje prihodnega delovanja in razvoja vinske kleti Metlika. In iz žametne črnine, ki je bila osnova za metliško črnino, donegoval roze, ki je od leta 81 pa do danes beleži kvečemu samospone. Bili smo prvi v Sloveniji in ponosni smo na to, še dodaja. Ponosno in z obilo spoštovanja do trte grozde in vina je oče rozeja obudil zgodbo njegovega nastanka. In zakaj je roze po 40 letih tako cenjen? In to je lahkotno vino, ne rabiš dovolj razmišljati, kot en prijatelj, ki ga rad srečaš, ki ti bo takoj razveselil, čim ti roko stisne. In čestitk, zahval ter zdravic je bilo ta večer na pretek. Dr. Julij Nemanič je velik priznan svetovni strokovnjak, v tistih časih je bil pa tudi vizionar in je znal prepoznati pravo priložnost. In v Metliko pripeljati roze, še dodaja. Pečat posebnemu večeru so dodali tamburaški orkester Dobreč, ženska vokalna skupina Lan ter duet Tina Kocjan in Marko Simčič. Česa.